Zdaj, ta zadnji blok predavanj z naslovom Med zgodovino in pravom se dotika enega področja, ne, ki je na meji humanistike, kar po svoje kaže tudi njeno oženje. Ne. Recimo, če vzamemo obzir tisto, čemu v nemškem prostoru, nemškem raum pravijo Geisteswissenschaften, ne, tem duhovnim znanostim, spada pravo, spada pedagogika, spada ekonomija. Torej to, kar zdaj mi uvrščamo med družboslovne znanosti. Jaz se tu v to sistematizacijo ne bom opuščal, je pa zanimiva, ne, če jo obravnavamo z tega vidika, ki smo mi tu priča. No, nemajkno zaslugo za ta naslov ima Darko Hudarovec, ki se je lotil zgodovinske obravnave pravnih problemov, povezanih z obredi maščevanja in podobnimi raziskavami. In to smo potem vključili nekako v projekt in seveda je sama po sebi nastopna vprašanje, kako naj se zdaj pravo, pravzaprav kot inštitucija in kot pravna znanost, vključi v to, v ta sklop humanistične vednosti. In tu pravzaprav pridemo do zelo zanimivih okoliščin, namreč, da te raziskave so odnosnosti med pravnim sistemom in zgodovino, ta kontemporalni kontekst predstavljajo čist na poseben način. Deloma je bilo tudi v predavanju odmire, ne, se je videla, torej, ko lahko gremo paralelno in celo to, da pravzaprav ti ljudje, vsi, ki so bili žrtve, še zdaj niso pravno nekako dobili pravnega zadoščenja njihovi svojci in to, kar je širši problem, ne, v Sloveniji. Skratka, tu se odpira ena zadeva, ki je za obe strani, torej tako pravno kot zgodovinsko znanost, pa tudi kot literarno teorijo celo, izredno zanimiva. Toliko tem. Torej, zdaj bi pa kot prvo nastopajoče bomo malo menjali razpored. Kolega Kukovec je imel še vmes en drug opravek in bi ta naš blok začeli s predavanjem Urške Rupe, ki se je dotikala vprašanja konvencije o zaščiti civilnih oseb v času vojne, torej 1949, med preteklostjo in prihodnostjo. Dr. Urška Rupe je trenutno zaposlena na inštitutu IRIS, ki je tudi eden od soorganizatorjev tega posveta, je tudi sodelovka pri urejanju revije Anales, v kateri bojo tudi naši prispevki z tega simpozija. Igra zelo pomembno vlogo. Daje seveda tekom svojega doktorskega študija, pa tudi mlada raziskovalka na inštitutu nove revije. In njena tema torej, je zdaj taki z zgodovinskega vidika, ne, seže v to pravno perspektivo. Prosim. Hvala lepa za besedo. Meni je veliko veselje, da sem danes tukaj na tem zelo interdisciplinarno, v bistvu naravnanem simpoziju, konferenci. Ne samo interdisciplinarno zaradi nas, ampak ker je vsak posameznik med nami interdisciplinaren, kar smo danes že večkrat poudarili in v bistvu kaže na nek razvoj in napredek znanosti. Danes torej, kot je bilo že predstavljeno, bom v bistvu odprla nekaj vprašanj povezanih s konvencijo o zaščiti civilnih oseb v času vojne, da bi v bistvu na nek način lažje razumeli te argumente, ki bodo danes predstavljeni in sodobno razpravo, ki se okoli tega odpira, bi na kratko najprej predstavila sam potek v bistvu razvoja in sprejetja konvencije iz leta 1949, ter na to njenih dodatnih protokolov iz leta 1977. No, na koncu pa se bomo v bistvu posvetili aktualizaciji te teme. V obdobju pred prvo svetovno vojno
je v bistvu bil čas, ko se je mednarodno humanitarno pravo, katerega del v bistvu ta konvencija je, Ženevska konvencija, Ženevska konvencija nasploh, no, se je v bistvu šele začelo dobro oblikovati. Haška konvencija iz leta 1907, če se osredotočimo seveda na civiliste, je vprašanje ravnanja s civilisti le deloma urejala v nekaterih členih. Naprimer, z nekaterimi splošnimi uredbami o spoštovanju družinskih in verskih pravic, prepovedi ropanja, mučenja in tako naprej. Seveda se je ta konvencija v času vojne, prve svetovne vojne, pokazala v bistvu kot neustrezna in pomankljiva z tega področja. Pravzaprav so v bistvu že času sprejemanja te konvencije leta 1907 se je takrat japonska delegacija v bistvu predlagala, da bi se začeli obravnavati vprašanje civilnega prebivalstva v času vojne in v bistvu bi sprejeli nekaj več členov oziroma posebno konvencijo namenjeno civilistov, ampak so v bistvu ostale delegacije ta predlog gladko zavrnile z vidika, da v bistvu to vprašanje sploh ne bi smelo biti na dnevnem redu, zakaj bi se pogovarjali s civilisti, ki v bistvu niso del vojne in pač vanjo niso vključeni. Seveda se je situacija povsem spremenila po prvi svetovni vojni, ko so dojeli, v bistvu akteri dojeli, da je potrebno celostno urediti tudi vprašanje zaščite civilnega prebivalstva. Na diplomatski konferenci leta 1929, kjer so v bistvu sprejemali konvencijo o ravnanju z vojnimi ujetniki, ki je bila tudi novost, so v bistvu v sklepnih aktih teh konvencije, v sklepni listini predlagali naj se v kratkem obravnava tudi vprašanje ravnanja s civilnim prebivalstvom. Osnutek, imenovan osnutek v Tokiju, je bil sprejet leta 1934. Se pravi, njegovo polno ime je v slovenščini osnutek mednarodne konvencije o položaju in zaščiti civilistov sovražne narodnosti, živečih na teritoriju, ki pripada ali je okupiran strani sovražne sile. In je v bistvu do druge svetovne vojne ostal le osnutek. O njem bi se morala odločati in razpravljati na konferenci leta 1940, kar je pa seveda bilo že prepozno, ker je vojna, bomo rekli, prehitela ta seminar, no, konferenco. Čeprav je Mednarodni odbor Rdečega križa, ki v bistvu je nek nosilec teh konvencij in skrbi za to, da se te konvencije spoštujejo oziroma opozarja države na to, naj se spoštujejo konvencije, je od začetku vojne predlagal, da bi se države v bistvu tekom spopadov vseeno ravnale po osnutku, ampak so države to zavrnile. Edino Francija, mislim, da je bila pripravljena aplicirati konvencijo oziroma osnutek, ampak potem, ker se ostale države niso odločile, se tudi sama ni zavezala za to. Je pa zato po eni strani bil eden izmed največjih dosežkov odbora v tem, da je uspel od večine držav pridobiti zagotovila, da bodo s civilnimi interniranci ravnali v skladu s konvencijo o ravnanju z vojnimi ujetniki. Kljub temu pa to še vedno ni, oziroma še zdaleč ni uredilo problematike, saj so se v bistvu zagotovili le nekaterih držav, lahko pomagali le majhnemu deležu vseh civilnih internirancev. Ostala so pa seveda ogrožena in nezaščitena življenja milijonov civilistov na okupiranih teritorijih. Se pravi tisti, ki so ostali na svojih domovih in niso bili internirani. Če zelo na kratko recimo omenimo, so v bistvu v času druge svetovne vojne, delež civilnih žrtev celotne vojne je bil 45%, so v bistvu ob bombardiranju mest, vojaške oblasti se niso ozirale na civilne žrtve. Prav tako so bili civilisti tarča pripadnikov posameznih armad na različne načine, s krajami, z ropanji, nasilje, posilstva, uboji in tako naprej. Danes najbolj poznan, bomo rekli, najbolj pereč problem pa se je pokazal v bistvu kot nejasen položaj civilnih internirancev, predvsem v koncentracijskih taboriščih. Ravno na ta račun je po drugi svetovni vojni letelo največ očitkov na Mednarodni odbor Rdečega križa, ki naj bi se domnevno premalo angažiral pri zaščiti teh internirancev. Mednarodni odbor se je na različne načine zagovarjal, včasih bolj učinkovito, drugič manj učinkovito, kar je v bistvu samo odraz tega, kako v bistvu je težko neutralno delovanje v času takšne totalne vojne, ki v bistvu prizadane
toliko ljudi in predvsem civilno prebivalstvo. Recimo, če vzamemo samo primer, na kakšen način se je Mednarodni odbor Rdečega križa zagovarjal in kako v bistvu je potem opravičeval svojo neangažiranost, bomo rekli. Večina judovskih internirancev je bila v bistvu nemških državljanov oziroma prebivalcev držav, ki so bili priključene Tretjemu rajhu. Ti v bistvu v praksi niso bili internirani strani sovražnika, ampak v bistvu strani svojih novih oblasti, torej šlo za neke vrste državljansko vojno. In seveda ni bilo pričakovati, da bojo nemške oblasti dale Mednarodnemu odboru Rdečega križa pravico, da obiščejo ta taborišča in preverijo, če so razmere v taboriščih v skladu s konvencijo, ki seveda ni obstajala, ampak recimo vsaj v skladu s konvencijo o zaščiti vojnih ujetnikov. Kljub temu je Mednarodni odbor Rdečega križa večkrat poskušal pridobiti ta dovoljenja, vendar mu to ni uspelo in se je v enem trenutku se je v bistvu distanciral od tega, zato ker so se pač ustrašili, da bodo na račun v bistvu ustrajanja pri pregledih teh taborišč potem dobili odbita vsa dovoljenja tudi za recimo taborišča vojnih ujetnikov in tako naprej. S podobno težavo, če omenimo recimo, da malo temo v bistvu približamo našemu območju, so se s podobno težavo soočali tudi pri nudenju pomoči recimo jugoslovanskim interniravcev v fašističnih in v nacističnih taboriščih, ker so seveda Nemče in njene zaveznice Jugoslavijo smatrale za formalno priključeno Tretjemu rajhu, kljub temu, da tega stališča tako imenovane debelacije niso zagovarjali recimo Angloameričani in Sovjetska zveza oziroma niso tega priznavali. Pač ostaja dejstvo, da pripadniki jugoslovanske vojske, partizanskega gibanja in pač civilisti po oceni Nemčije oziroma nemških oblasti niso imeli pravice do statusa vojnega ujetnika in v bistvu tudi civilno prebivalstvo z tega stališča ni bilo zaščiteno. Torej, po izkušnji druge svetovne vojne je bilo človeštvo postavljeno pred velik izziv. Vznik druge svetovne vojne na podlagi načel, ki so eksplicitno zanikala človekove pravice, je pomenil, da bodo v bistvu potrebne resnično velike spremembe. Zato seveda tudi ni na ključe, če tukaj seveda omenimo, da je bila kmalu po druge svetovne vojne sprejeta splošna deklaracija o človekovih pravicah, leto 1948. Hrati pa je seveda bilo to obdobje namenjeno tudi oziroma zaznovano s sprejemanjem nove konvencije o ravnanju z vojnimi ujetniki, ki je povsem nadomestila staro, ter konvencije za zaščito civilnih oseb v času vojne. Pri tem bi med drugim želeli opozoriti na zanimivo med obeh konvencij, in sicer, da je izkušnja druge svetovne vojne pokazala, da mora biti v novih konvencijah poskrbljeno tudi za zaščito vseh drugih, se pravi vseh tistih, katerih status ni povsem jasen. Ne? To se je v druge svetovne vojne pogosto dogajalo, da so v bistvu rekli, ah, se ne vemo, če je vojni ujetnik, civilist, pa kaj bomo z njim. Ne? Tako da v bistvu v tretjem členu, ki je tako imenovani splošni člen, je tako v bistvu v vseh ženevskih konvencijah leta 1949 enako izpostavljeno, da se mora z osebami, ki niso aktivno udeležene v spopadih, tudi tistimi, ki so odložili orožje zaradi bolezni, poškodb in tako naprej ujetništva, vselej ravnati humano, ne glede na raso, na barvo kože, viro, veroizpoved, spol, rod ali premoženje. Prepovedanje, ubijanje, mučenje, pohabljanje in tako naprej. Vsaj deklarativno so v bistvu države torej dosegle konsens v spoštovanju nekih minimalnih standardov, bomo tako rekli, glede ravnanja z vsemi, ne glede na to, ali so ti neposredno udeleženi v bojih ali ne. Poleg tega pa je ta tretji člen obravnaval problematiko državljanskih vojn, ki je sicer konvencija ni obravnavala. Se pravi, da v bistvu so bile osebe zaščitene ne glede na obliko spopada. Se pravi, zato ker konvencija, no, o tem bom sicer malce kasneje, tako da v bistvu je ta tretji člen zagotavljal neko minimalno standardno zaščito tudi za civiliste recimo v času državljanske vojne. Zdaj, tukaj je prikazanih nekaj členov, samo nekaj, ker če bi jih prikazala vseh, potem ne bi prišli do konca danes. V bistvu, katerih beremo, recimo člen 8,
Nobena oseba se v nobenih okoliščinah ne more odpovedati zaščiti v bistvu s strani te konvencije, kar se recimo v drugi svetovni vojni pogosto dogajalo, da so v bistvu recimo vojnim ujetnikom dali podpisovati izjave, s katero so se odpovedali zaščiti strani konvencije in tako naprej. To pač ni bilo več možno. Recimo člen 13, da v bistvu ščiti vse, da v bistvu konvencija ščiti vse civilno prebivalstvo, ne glede na spol, raso, veroizpoved, politično mnenje in tako naprej. Člen 27, da v bistvu se mora ščititi osebna integriteta, pač v bistvu na splošno gre za neko zaščito, recimo ženske so tudi posebej izpostavljene. Ne glede na raso, na veroizpoved in to, kar se je v bistvu v drugi svetovni vojni pokazalo kot enih enem ključnih problemov. Tako. V bistvu, če beremo danes konvencijo o ravnanju z, v bistvu, o zaščiti civilnih oseb v času vojne, beremo na nek način zgodovino druge svetovne vojne. Vse tisto, kar se je dogajalo, recimo zgoraj so omenjeni tudi recimo medicinski poskusi, ki so prepovedani, tako naprej. V bistvu beremo, kaj se je dogajalo v času druge svetovne vojne in da in je pač s to konvencijo to vse prepovedano in gre na nek način za vir svojega časa, je ta konvencija, tako bomo rekli. In je v bistvu neposredna posledica in izhaja iz izkušnje druge svetovne vojne. Tukaj imamo recimo še dokument ukaz o ratifikaciji konvencije, ki je bil takrat leta 50 objavljen v Jugoslaviji. Dokument je bil torej vir svojega časa druge svetovne vojne. Prav iz istega razloga, v bistvu je bil 28 let kasneje, je bila konvencija potrebna dopolnitve. Namreč leta 77 sta bila sprejeta dva dodatna protokola, tako imenovane Additional Protocols, in sicer z obrazložitvijo, da bo mednarodno humanitarno pravo s tem postalo bolj univerzalno in se prilagodilo modernim konfliktom. Se pravi, tudi v bistvu dodatni protokoli so bili vir svojega časa. Prvi protokol se je nanašal na vodenje mednarodnih spopadov, medtem, ko je pomembno pridobitev predstavljal drugi protokol, ki se je nanašal na spopade, ki niso mednarodni, se pravi na državljanske vojne. Seveda kot posledica ugotovitve, da večina spopadov po drugi svetovni vojni ni bila mednarodnih. Sprejetje predvsem drugega protokola ni bilo enostavno in ker mora v bistvu vsaka država na novo ratificirati te protokole, se je seveda zgodilo, da katera država tega ni ratificirala, recimo najbolj za danes, za nas najbolj pomemben recimo primer Združene države Amerike, ki dodatnih protokolov iz leta 77 niso ratificirale. Zdaj, kaj nam to pove o prihodnosti konvencije oziroma kaj lahko pričakujemo? Konec 20. oziroma v 21. stoletju se je konvencija znašla pred novim izzivom, vsaj po mojem mnenju. In prav gotovo je eden njenih največjih izzivov tako imenovana vojna proti terorizmu ter vojne v Afganistanu in Iraku in sicer predvsem iz dveh razlogov. Prvič, ker ostaja odprto vprašanje, ali so bili recimo teroristični napadi 11. septembra 2001 vojna napoved oziroma začetek vojne, ali so bili zgolj kriminalno dejanje. Je torej tako imenovana vojna proti terorizmu sploh vojna? Glede tega si mednarodna javnost v bistvu ni enotna in seveda to pogojuje tudi, kako se ta konvencija aplicira, kako in kdaj se aplicira. Drugo odprto vprašanje pa ostaja, da v bistvu v vsakem primeru ni nujno, da se konvencija aplicira, recimo v primeru Islamske države, ki seveda ni njena podpisnica. In v četrtem členu konvencije pa jasno piše, da se konvencija aplicira le v tistih primerih, ko sta obe strani spopada pristopili konvenciji. Kot beremo, the present convention shall apply to all cases of declared war or any other armed conflict, which may arise between two or more of the high contracting powers. Kar pomeni, da če imamo konflikt, v katerega ena od držav ni podpisnica, potem v bistvu ta konvencija za njo ne velja.
oziroma ne samo za njo, ampak tudi za nasprotno stran. Ker ni zavezujoča do podpisnic v vsakem primeru, ne? Ampak samo v primeru konflikti dveh držav podpisnic. V kakšni situaciji se je torej znašel svet in Evropa 21. stoletja? Danes govorimo o tem, da so konvencije ter njeni protokoli univerzalno sprejeti, hkrati pa to ne pomeni, da so k njim pristopile vse države. Nekatere so nedeljno, recimo ZDA, ki so ratificirale samo konvencijo leta 49, ne pa njenih protokolov. In torej, kot omenjeno, nerešeno ostaje vprašanje spopadov, kjer ena udeleženka ni podpisnica. Zdaj, danes smo se, v bistvu danes se je svet znašel v situaciji, kjer civilne osebe niso samo žrtve vojne, oziroma nek stranski produkt, če lahko uporabim ta izraz, ampak so postali tudi glavna tarča vojne. Vprašanje, ki se ga danes zastavljamo, torej je, ali smo se ponovno znašli v nekem zgodovinskem trenutku, ko bo konvencija o zaščiti civilnih oseb v času vojne potrebna dopolnitve, in tudi če, letos obeležujemo 100. obletnico konca prve svetovne vojne, delež žrtev med civilnim prebivalstvom v času vojne znašal 5%. Evropska varnostna strategija, ki je bila sprejeta leta 2003, je citirala podatek, da se je ta delež v vojnih v 90. letih 20. stoletja povzpel na neverjetnih 90%. Ironično je torej, da se delež žrtev med civilnimi osebami narašča primo sorazmerno z njihovo zaščito. Bolj ko so civilisti zaščiteni, več je med njimi žrtev. Zato se lahko upravičeno vprašamo, kaj sploh lahko še pomaga. Ali je težava v konvenciji, v njenih členih, v njenih protokolih, ali je težava v aplikaciji konvencije. Vprašanje torej po eni strani je, kako prisiliti tiste, ki konvenciji in njenim protokolom še niso pristopili, da to storijo, ter tudi kako nove in stare podpisnice prisiliti, da konvencijo in protokole tudi dejansko upoštevajo. Vse kaže, da je ratifikacija dokumentov mednarodnega humanitarnega prava postala zgolj dejanje, ki se spodobi, ker je tako prav in ker se tako seveda pričakuje, samo podpis na papirju pa ni dovolj. In to je v bistvu po moje izziv, s katerim se bo moral svet in v naslednjih letih in desetletjih soočiti. Naslednji nastupajoč je dr. Mladen Šumaver, profesor na Mariborski univerzi, ki je tudi sodeloval kako tem organiziranju te konference. Torej spogovoril bo o mimobežnosti dveh Evrop, o zahodnem nerazumevanju evropskega vzhoda po drugi svetovni vojni. Torej po svoji profesiji je dr. Aleš Maver zgodovina, vendar ne, tudi intenzivno vstopa v družbeno diskusijo in vse v okviru inštituta Nove revije. Mislim, da smo imeli že enih 5-10 sreč, znam več vseh teh letih. Torej tudi spletna publikacija časnik je zanimiva o svojem osebnem izražanju stališč glede dogajanja v Sloveniji in drugod. In mislim, da bo tudi v svojem predavanju nekako v tem stilu reflektiral to naslovno temo. Ja, hvala lepa, Dejan, za to prijazno predstavitev. Kot rečeno, bom spregovoril o mimobežnosti dveh Evrop. Seveda moram takoj v začetku podati en disclaimer. Govoril bom tokrat predvsem o zahodnih stereotipih o evropskem vzhodu. Gotovo bi se dalo tudi obratno govoriti o vzhodnoevropskih stereotipih o Zahodu, tako da to je prav ena pomanjkljivost tega prispevka. Želel bi osvetliti predvsem dva vzroka za to nerazumevanje in potem na koncu opozoriti, če bo še čas, na en primer pozitivnega stereotipa zahodnjakov vzhodu, ki pa je neupravičen. Torej, mene je na razmislek o tej mimobežnosti dveh Evrop pred več kot dvema letoma najbolj napeljala
izjava luksemburškega zunanjega ministra Johna Asselborna, ki je med drugim v intervjuju za nemški časopis Die Welt rekel tudi tole, navajam. Madžarska danes ne bi mogla več postati članica Evropske unije. Izključitev bi bila edina možnost za ohranitev trdnosti in vrednot Evropske unije. V pomoč bi bilo, če bi pravila spremenili tako, da za suspens članstva neke članice v prihodnje ne bi bila potrebna enoglasna odločitev. Tukaj ljudi, ki bežijo pred vojno, obravnavajo skoraj slabše kot divje živali. Zid, ki ga je Madžarska gradi, da bi zadržala begunce, je vedno daljši, višji in nevarnejši. Madžarska ni več daleč od ukaza o streljanju na begunce. Konec navedka. Kljub temu, kar si mislimo o Orbanovi Madžarski, se mi zdi, da so tukaj na delu vseeno trdovratni stereotipi nekega zahodnjaka o vzhodnem delu celine, o tistem delu celine, ki je do padca Berlinskega zidu bil nekako del sovjetskega planetarnega sistema. In seveda je na mestu vprašanje, zakaj so ti stereotipi tako živi, da celo neki izkušen diplomat, kot je John Asselborn, jim skoraj popolnoma podleže. Sam menim, da izvirajo predvsem iz dveh virov. Prvi vir je povezan z nekako romantično predstavo v Zahodni Evropi o nekdanji srednji in vzhodni Evropi kot nekakšni Indiji, Koromandiji, sožitja različnih skupnosti, kar je en vir. To predstavo zelo dobro slika roman kanadske pisateljice Anne Michaels V bežni delci, ki je bil lani tudi obvezno maturitetno čtivo, sicer po mojem mnenju za maturantke in maturante bistveno prezahteven in daleč od njihovega sveta, pa vendar poglejmo, kako si kanadska pisateljica predstavlja jugovzhodnoevropski Solun, navajam. Da so se našla ravno tako nepričakovano, ravno tako naključno, kako je stari Solun, nekdaj mesto kastilskih Špancev, Grkov, Turkov, Bolgarov. Pred vojno si tam lahko slišal muezine, ki so z minaretov po vsem mestu klicali k molitvi, ob spremljavi zvonjenja cerkvenih zvonov in tišine v pristanišču ob petkih popoldan pred judovskim šabatom. Tam je 60 minaretov in 30 sinagog obkrožalo se mahano kočo, v kateri so derviši vihteli nevidne sekire. Gotovo je obstajal multikulturni Solun, vendar se mi zdi, da je taka podoba vendar le nekoliko preveč pravlična in bistveno podcenjuje tudi konfliktni potencial sobivanja različnih etničnih in verskih skupnosti v srednji in vzhodni Evropi. In seveda, kot nasprotje tej predstavi, da bi morala biti srednja in vzhodna Evropa prostor medkulturnega sožitja, je pa drugi zahodnjaški stereotip o vzhodni Evropi, namreč, da je to hkrati tudi dežela ali pa pokrajina ali pa prostor najbolj krvavo okega nacionalizma, kar si ga lahko zamislimo in kakršnega na zahodu Evrope sploh ni. Seveda sta zdaj ta nacionalizem in to domnevno sožitje kot neko deviško stanje, kot rajsko stanje v nasprotju in zaradi tega se mi zdi, da zlasti po letu 1990 prihaja do situacij, ko marsikdo na Evropskem shodu izkoristi to pričakovanje medkulturnega sožitja za gradnjo Potemkinove vasi in en tak dober primer je po mojem mnenju postdejtonska Bosna, ne, ki izhaja iz te predstave, da mora biti Bosna in Hercegovina nujno multi kulturna, da tam morajo živeti te tri skupnosti v sožitju in iz tega izhaja potem zelo veliko nerazumevanja stanja na terenu, ki se po mojem mnenju zrcali tudi v nerazumevanju, recimo, kaj pomeni to, da je Željko Komšić hrvaški član.
predsedstva Bosne in Hercegovine. No, in zdaj seveda nasprotje temu sožitju je pa krvavo oki nacionalizem in pa stereotip, da je to seveda zgodovinsko bil prostor nesvobode. Recimo, britanska zgodovinarja Nigel in Geoffrey Swain takole opisujeta Evropo, vzhodno Evropo pred drugo svetovno vojno. Navajam, življenje v medvojni vzhodni Evropi je bilo neprijetno. Češko-slovaška je bila demokracija, tudi vse druge države so vladovali avtoritarni režimi. Poljska je bila usmerjena demokracija, Albanija, Bolgarija, Romunija in Jugoslavija so bile monarhične diktature, Mađarska pa je bila monarhična diktatura, ki je na mesto kralja načeloval regent. Kako je zadevo opisal Hugh Seton Watson, vodilna britanska avtoriteta za vzhodno Evropo, tamkajšnje močne vlade niso bile nič drugega kot pohlepni, skorumpirani in brutalni razredni režimi. Konec navedka. In glavna točka zahodnoevropske politike do srednje in vzhodne Evrope je bila, kako preprečiti, da se tako stanje, stanje nacionalizma in avtoritarnih režimov povrne. In v tem strahu, ki se sicer seveda lahko napajajo pri predvojnih pojavih nacionalizma, antisemitizma, šovinizma, tudi avtoritarnih režimov, so zahodnjaki naredili temeljno strateško napako, ko so mislili, da je varneje v srednji in vzhodni Evropi staviti na dosedanje oblastnike, ki so morali iti na hitro skozi hitri kurs demokracije, bi lahko rekli, in bili sprejeti, o čemer je prej dr. Nežman govoril, kot, za, kot poroki nadaljevanja razvoja srednje in vzhodne Evrope na naprednih podnarekovaji in razsvetljensko-liberalnih temeljih. Jaz sem skoraj prepričan, da čez 100 ali 200 let bosta v tem smislu med najbolj groteskne figure iz srednje in vzhodne Evrope sodila romunski predsednik Jon Iliescu in pa hrvaški predsednik Stjepan Mesić. Mesić morda še bolj zato, ker se ga je nekako vedno povezovalo z domnevno evropsko potjo Hrvaške kot nasprotje domnevno seveda nacionalistične, šovinistične Tuđmanove Hrvaške. Iliescu pa tudi, zato ker se je uspel kljub svoji vlogi, najprej v Čevšeskojevem režimu, potem tudi svoji vlogi Čevšeskojevega krvnika in pa tistega, ki je izvotljiv romunsko revolucijo, se je uspel leta 2000 prodati kot kandidat tako imenovanih naprednih in demokratičnih sil proti skrajnemu nacionalistu Korneliju Vadimu Tudorju. In mogoče še bolj grotesno je bilo, ko leta 2012, ko je bil referendum o odstavitvi predsednika Baseskuja, Iliescu kot veliki apostol liberalne demokracije razlagal, kakšna katastrofa za demokratično Romunijo je to, da Basescu ni bil na referendumu odstavljen, takrat sicer z veliko pomočjo Viktorja Orbana, ki je pač v mađarski manjšini v Romuniji naročil, da je na referendum ne gre in s tem je bila udeležba nekaj nižja kot 50%. In takih primerov, kot sta Iliescu in Mesić je še veliko, sem spada na vse zadnje tudi Milan Kučan, sem spada litovski predsednik Algirdas Brazauskas, vsi ti so pravzaprav zagotavljali v očem zahodnjakov, da ne bo nacionalističnih ekscesov, da bo kljub temu, kljub njihovi preteklosti, da se bo gibala, da se bo razvoj gibal v neko liberalno demokratsko smer. Kot vemo, so se nekatere stranke tudi eksplicitno nalepile liberalno demokratsko nalepko. In v tem vidim eno bistveno težavo, spet ta strah pred obnovo nacionalizma, ki pa je recimo pripeljal do tega, da na Mađarskem
ki je bila skozi zgodovino nekakšna ziberka srednjeevropskega liberalizma, se je, no, čeprav ta mađarski liberalizem je bil tudi 19. stoletju vprašljiv in je že takrat anglosaške opazovalce v bistvu prevaral, da ravno v tej ziberki srednjeevropskega liberalizma se je liberalna politična opcija popolnoma onemogočila, ker se je v celoti vezala na postkomunistično stranko, ne, kar sicer za srednjo Evropo, razno mogoče za Slovenijo, ni značilno. To je torej en vir nerazumevanja. Drugi vir nerazumevanja pa je povezan s tem, da so se srednje in vzhodnoevropske države znašle v tem, že omenjenem, sovjetskem planetarnem sistemu pod oblastjo realno delujočega socializma, komunizma, kar pa jim ni prineslo po letu 90 nujno simpatij na Zahodu, deloma verjetno zato, ker je Zahodna Evropa prikrivala svojo slabo vest, da je tolikšen del celine pustila dejansko v nemar, deloma in mogoče še bolj pa zaradi tega, ker so na Zahodu po drugi svetovni vojni v obnebju kapitalizma in parlamentarne demokracije nekako vsaj intelektualni krogi vedno gledali na komunizem kot na neko prijazno alternativo svojemu sistemu, v katerem seveda niso veliko vedeli, sploh pa ne o njegovem realnem delovanju, ampak ostal je kot neki fantazijski fenomen, kot prikazen in tudi tu to lahko ilustriramo z nekaterimi navedki, recimo omenjena zgodovinarja Geoffrey in Nigel Swain, potem, ko razmišljata o predvojni vzhodni Evropi, pišeta tudi tole, navajam, ljudsko nasprotovanje tem režimom, v katerem je Seton Watson menil, da je bilo zelo razširjeno, se je le nepopolno prelilo v podporo za komunistične partije. Konec navedka. Zdaj se pa seveda človek vpraša, zakaj bi pa ravno komunistične partije bile tiste, ki bi bile najverodostojnejša opozicija tem medvojnim diktatorskim avtoritarnim režimom. Torej, tu gre pač za neko a priorno predstavo, ki bi že v jugoslovanskih razmerah težko vzdržala preizkus. No, in imamo potem recimo znani britanski zgodovinar Keith Love, ki je prednedavnim gostoval tudi v Ljubljani o predstavitvi svoje druge knjige, izraža to prepričanje, ko pravi, navajam, v večjem delu Evrope so imele od zasuka na levo največ koristi različne komunistične stranke. To je seveda velja za Zahodno Evropo. Poleg tega, da so bile idealne politične organizacije za unovčevanje vseevropskega navdušenja nad socialnimi reformami, so si kot hrbtenica oboroženega upora proti nacizmu pridobile tudi velik moralni ugled. Ko je človek pomislil še na povezavo komunizma s Sovjetsko zvezo, ki so mnogi imeli za edino pravo zmagovalko druge svetovne vojne, se je zazdelo, da je komunizem sila, ki se je v evropski politiki ne bo dalo ustaviti. Zaradi svojega kolektivnega spomina na hladno vojno smo kar nekoliko pozabili na dejstvo, da je ogromen del evropskega prebivalstva komuniste imel za junake, ne za podleže. Konec navedka. In iz tega izvira seveda, da je ta vzhodnoevropska zgodba, tudi srednjeevropska zgodba, zahodnjakom praktično nerazumljiva oziroma zaprta sedmimi pečati. In zato je tudi tako težko uporabljati enake vatle za opisovanje diktatur, kot je prej dr. Nežmar sjajno prikazal, ker nekako na Zahodu vedno obstaja ta zavora, aha, v bistvu, če kritiziramo komunistično diktaturo, potem s tem rušimo tudi tisti lepi mit, ki smo ga imeli mi ali pa naši predniki, o tem, da je življenje lahko tudi lepo, oziroma lepše zunaj teh nas dušečih sil
kapitalizma in parlamentarne demokracije. In to je, po mojem mnenju, zelo pomemben vir nerazumevanja za vzhodno Evropo. Jaz nisem ravno na špilurah, jaz sem kontemporalen. Ampak recimo, koliko imam za 5 minut? 5 minut. No in potem bi na hitro, to je sve samo hiter sprehod zdaj, bi pa na hitro opozoril še na en zanimiv primer nerazumevanja, ki pa je pravzaprav pozitivni, ker pa je vzhodna Evropa razumljena kot neki pozitivni vzor. To pa je na področju ohranjanja ali podpiranja tako imenovanih tradicionalnih vrednot. Kar se tega tiče, je v zadnjih 5 letih nastal izjemen paradoks, izjemen nesporazum, ki se tiče predvsem Putinove Rusije. Namreč v Putinovi Rusiji kar 2 zelo pomembni in vplivni skupini v Zahodni Evropi vidita zdaj utelešenje branilke krščanskih vrednot. Na eni strani so to razočarani evropski konzervativci, na drugi strani pa je očitno to tudi del hierarhije katoliške cerkve, predvsem krog okoli papeža Frančiška. Seveda vir, iz česar se napaja ta ti podporist, je različen. Namreč evropski konzervativci so seveda navdušeni nad elementi konzervativne revolucije, ki jo prepoznavajo v Putinovi Rusiji. In tako je recimo znameniti konzervativni republikanec in večkratni predsedniški kandidat Patrick Buchanan leta 2013 objavil zapis z naslovom Is Putin one of us? Je Putin eden izmed nas, ki med drugim pravi tudi naslednje. Je Vladimir Putin paleokonzervativec? Je v kulturnem boju za prihodnost človeštva eden izmed nas? Čeprav se zdi takšno spraševanje v zahodnih krogih morda bogokletno, se je potrebno ozreti na vsebino predsednikovega govora o položaju v državi. Trdi, da ljudje po vsem svetu podpirajo rusko obrambo tradicionalnih vrednot, zopet tako imenovano strpnost, ki je brezpolna in nerodovitna. In potem še naprej v tem slogu. Se pravi, tu so evropski konzervativci tako zelo obupani, da nasedejo videzu, ne da bi pomislili, kaj je temelj Putinovega režima. In jaz mislim, da nihče, ki je doživel versko politiko komunističnih režimov, ne more zaupati, da bo nekdo, ki je išel iz sovjetskega režima celo brez kurza demokracije, da bi v resnici ga lahko šteli kot zagovornika tradicionalnih vrednot. No, po drugi strani pa papež Frančišek izda 12. februarja 2016 skupno izjavo z ruskim patriarhom Kirilom, izdata jo v Havani, kar je tudi zgodba zase. Če bi papež kaj vedel v evropski zgodovini, verjetno tega ne bi počel. In tu najdemo tudi znamenito 14. točko, navajam. Ko poudarjava visoko vrednost verske svobode, se Bogu zahvaljujeva za še nikoli doživeto prenovo krščanske vere, ki se dogaja ravno v Rusiji in v številnih deželah vzhodne Evrope, kjer je več desetletji vladal ateistični režim. V 4. stoletja so zgradili na 1000 novih cerkva in odprli na 100 samostanov in teoloških šol. Pravoslavci in katoličani pogosto delajo za ramo ob rami. Omenjati seveda versko svobodo in Rusijo v istem stavku je še vedno tudi danes problematično, vendar se pa navdušenje papeževega kroga nad Putinom najbrž napaja iz drugih virov kot pri Buchananu. Napaja se preprosto iz tega, da ta krog sestavljajo v glavnem ljudje, ki so doživeli po eni strani eksplozijo
drugega vatikanskega cerkvenega zbora in po drugi strani leto 1968 in k tej predlagi seveda stopa po eni, spada seveda po eni strani skepsa do Združenih držav Amerike, po drugi strani pa navdušenje enako kot pri zahodnih Evropejcih nad alternativnimi rešitvami, ki jih je pa takrat predstavljala na vse zadnje tudi Sovjetska zveza. Hvala lepa. Ko slišimo, da delež žrtev civilnega prebivalstva v vojnah strmo narašča, skoraj 100%, in da ni več razlike, ne, med demokratično ureditvijo, totalitarizmom, avtoritarizmom, da, in da to tvori, kako bi rekel, pogled Evrope, ki določa verjetno te konstelacije, se zelo resno zastavi vprašanje tega razmerja med zgodovino in pravom, v katerem, o katerem bo spregovoril dr. Damjan Kukovec, profesor na univerzi v Middlesexu. Na Harvardski univerzi je doktoriral iz tematike evropske pravne konstitucije. Trenutno se tudi ukvarja s problemom, recimo v okviru našega projekta, s problemom družbenih hierarhij. Torej svoje poglede podaja tudi v različnih občinih. Tako da zdaj tudi imamo priložnost stališča pravne analize, ne, kot je tu nas to slišati, kako bi rekel, en pogled na to, na to naše, na naše področje. Najlepše hvala, govorimo ta mikrofon. Ja, dobro večer, najlepše hvala za povabilo. Se pravi, govoril bom o pravzaprav dveh načinih, kako se pravo in zgodovina pravzaprav povezujeta. Prvi način je, se pravi, pravo in zgodovinska analiza. Pravniki razmišljamo o zgodovinski analizi, ko proučujemo nek zakon ali pa neko, nek pravni akt. Ustavo, zakon, podzakonski akt. Se pravi, kaj to pomeni? To pomeni, da se ukvarjamo z zgodovino nekega konkretnega pravnega akta. Recimo, za zgodovino ustave, recimo za zgodovino zakona, se pravi z okoliščinami, v katerih je bila recimo ustava sprejeta. Kdaj to potrebujemo? To potrebujemo takrat, kadar interpretiramo zakone, kadar interpretiramo ustavo. In takrat se začnemo ukvarjati s tem, kaj je pravzaprav zakonodajalec ali ustavodajalec imel v mislih, ko je nek akt sprejemal. To je recimo še ena metoda razlage prava, kot je recimo tudi teleološka metoda razlage, se pravi, kakšni so nameni nekaj pravnega akta ali pravne norme, ali gramatikalna razlaga, se pravi, kaj pravzaprav zakon pravi, kakšno je besedilo zakona. Se pravi, zgodovinska metoda razlage je ena izmed razlag interpretacije prava. Recimo v Združenih državah Amerike je velika debata o tem, pač iz Združenih držav Amerike tudi izvira moje akademsko življenje, tako da sem bil priča tem debatam. Recimo pokojni vrhovni sodnik, sodnik Scalia, je bil vedno zagovornik tega, da moramo interpretirati zakone v smislu, kaj so pa o tem, ali pa ustavo, v smislu, kaj so v ustavi menili te founding fathers, se pravi ustanovitelji ustave, ti, ki so sprejemali ustavo, da se moramo res vračati v zgodovino, ne, ko interpretiramo pravne norme. Medtem ko druga mnenja pa so popolnoma irelevantne, kaj so mislili te founding fathers, ker se je družba ta čas tako spremenila, da moramo pravzaprav interpretirati ustavo ali pa zakon v nekih današnjih okvirih. To je se pravi prvi način, kako se pravo in neka zgodovina pravzaprav prepletata, ki je pravzaprav metodološko meni osebno manj zanimiv. Potem je pa še drug način prepleta prava in zgodovine, kjer je, jaz mislim, veliko več prostora za interdisciplinarno delo, in to je tudi način, ki ga bom zelo razložil in je, ga pravzaprav jaz veliko več uporabljam pri svojem delu. To pa izvira, če čisto na kratko povem, iz ugotovitve, bom rekel čisto neke eksistencialne ugotovitve, da smo pravniki
pravzaprav del družbenega problema, ne rešitve. Ne. Se pravi, pravnikom se vsi zatekajo, ko bi radi nekaj v družbi rešili, ne, kar od zunaj nekako zgleda logično. Ne. Ampak v resnici pa pravniki pravzaprav poustvarjamo družbene probleme, k njim pripomoremo, jih potenciramo in tako naprej. In s tem se tudi jaz v svojih raziskavah ukvarjam. Da čist recimo opišem, kako sem, pravzaprav kdaj sem začel razmišljati o tem. Jaz sem bil v začetku leta 2002, nekaj takega, sem bil na sodišču pripravnik. In takrat se spomnim, pač me so vedno težili vsi mogoči družbeni problemi, takšni in drugačni. Spomnim pa se enega kazenskega postopka, ki mi je zelo ostal v spominu, kjer je neka gospa ukradla plašč. To je seveda ukras plašč ni prav, ne? To se enostavno vsi strinjamo, to ni dvoma, ampak zato, ker je ukradla tri plašče, no? Da smo čisto nejasni. Ampak to ne spremeni dejstva, da zaradi teh treh ukradenih plaščev se je sprožil cel kazenski postopek. Tožilec je vložil ogromno dela v to. Tam smo sedeli trije pripravniki, gospa je tam jokala, strašno mučna situacija je bila. Sodnica v imenu ljudstva, sodba v imenu ljudstva, ukradli ste te tri plašče. Skratka, kako se pravniki ukvarjamo pravzaprav z majhnimi stvarmi. Ne? Ampak tukaj ni problem samo to, da majhne ribe ujamemo, velikih pa ne. Problem je v tem, da pravniki pravzaprav na napačen način razmišljamo. Se pravi, imamo nek zgodovinsko pridobljen diskurs, v katerem se gibljamo in ga ne znamo preseči. In nimamo pa, pravzaprav imamo določene analitične metode, kako se z družbo ukvarjati, ampak te zgodovinsko pridobljene analitične metode imajo svoje omejitve, se upravičujem, da ugasnem svoj telefon. Da to recimo na... se upravičujem še enkrat, da to ponazorim na primeru Brexita recimo. Ne? Se pravi, kako je pravna stroka recimo odgovorna za Brexit. Pa tukaj ne govorim o tem, da recimo pravniki niso znali pojasniti Brexita prebivalcem v konkretnem primeru, ampak se pravi, da niso pravniki znali pojasniti prebivalstvu, da Brexit ni dober za Združeno kraljestvo v postopku referenduma, ampak še in se jaz recimo ukvarjam v okviru Brexita je to, da imamo pravniki v svojem naboru metod, kako razmišljamo o družbi, nek omejen spekter, sprav omejen nabor razmišljanja o družbi. Kaj to? In s tem v bistvu pripomoremo k družbenim problemom, ne pa jih rešujemo. Se pravi, da razložim. Jaz sem evropski pravnik, delal sem na sodišču Evropske unije, delal sem na Evropski komisiji, zastopal sem komisijo veliko postopkih pred sodišče, skratka, videl sem to notranje delovanje teh evropskih institucij. Po drugi strani pa sem uvidel v to, da kadarkoli evropski pravniki govorimo o spremembi Evropske unije, imamo spet ta nabor nekih pravnih metod oziroma pravnih diskurzivnih elementov, s katerimi se igramo, ki nam jih je zdala zgodovina, ne, se pravi zgodovinski razvoj, in z njimi operiramo. Se pravi, v okviru Brexita naj povem to. Kako jaz mislim, da je pravna profesija, se pravi pravna stroka, na splošno odgovorna za to, da je do Brexita prišlo. Recimo, pravniki razlagamo prebivalstvu, da je etos Unije še vedno institucionalna povezanost, da ni v Evropi vojne. Ne, to je prvi recimo element. Drugi element je ta, da se ne ukvarjamo z distribucijo dovolj, se pravi z razdelitvijo materialnih in moralnih dobrin v družbi. In tretji element je to, da smo obsedeni suverenostjo. Se pravi, ko govorimo o Evropski uniji in njeni reformi, je vedno debata o tem, ali potrebujemo več ali manj suverenosti. Se pravi, ali bodo države članice prenesle suverenost na Evropsko unijo, njene institucije ali ne. No in kako sedaj pride v sklopu teh treh elementov diskurza do Brexita. Prvič, prebivalstvo sploh ni več zainteresirano za to, da ni več vojne. Generacije so se spremenile, ljudje so pozabili, kaj se je med vojno dogajalo. Strahote, nedvomno, ampak mlade generacije so bistveno manj senzibilne, bistveno manj občutljive na to, da je Evropska unija pravzaprav dosegla to, da v Evropi ni več vojne. Se pravi, ljudje so postali naveličeni in treba je pravzaprav Evropsko unijo
nekako razmisliti in predstaviti prevajalstvo na drug način, ne samo na ta. To je prvi element. Drugi element je to, da so za Brexit glasovali predvsem prebivalci iz periferije Anglije in Walesa, ker so v družbeno podrejenem položaju. Se pravi, ne vidijo nobenih dobrih, pozitivnih učinkov Evropske unije in se počutijo od vsega dogajanja odrinjene. In ker pravniki, pravna stroka, jim pri tem ne pomaga, se pravi pri tem poustvarjanju družbenih hierarhij v Združenem kraljestvu. In tretji element je to, da, kot sem rekel, pravniki smo obsedeni s suverenostjo in vsaka družbena reforma Evropske unije je povezana z predelavo suverenosti. Se pravi, kam bo šlo več kompetenc, kot sem že prej rekel, ali na države članice, ali na evropske institucije. In to prebivalstvo pravzaprav srka vase. Se pravi, ta naš diskurs, ki ga pravniki razvijamo, prebivalstvo poustvari. Seveda, z drugimi elementi se prebivalstvo ne more igrati, če je to pravzaprav pravna igra, s katero mi operiramo. Se pravi, ker ljudje več ne vidijo smisla v Evropski uniji, ker so potisneni na obrobje, svoje nestrinjanje z družbeno situacijo artikulirajo v smislu suverenosti. Se pravi, mi hočemo več suverenosti, mi hočemo bring back control, take back control. Ne? Se pravi, ko so ljudje nezadovoljni, mislijo, da je rešitev to, da gre več suverenosti iz evropskih institucij na države članice. Se pravi, rešujejo se družbena vprašanja na načine, kot jih mi pravniki pravzaprav zmotno napačno rešujemo. In tukaj je zgodovinska analiza pravzaprav bistvena. Zato, ker zakaj v bistvu smo pravniki obsedeni s suverenostjo, zakaj se ne ukvarjamo s poustvarjanjem družbenih hierarhij. To so pravzaprav zgodovinska vprašanja in tukaj jaz mislim, da interdisciplinarna analiza je pravzaprav najbolj pomembna in najbolj dragocena. In to se recimo potem lahko uporabi tudi na veliko drugih načinov. Recimo v postkolonialni teoriji, postkolonialna teorija v mednarodnem pravu se je predvsem zgodovino ukvarjala in sicer na način, da je mednarodno pravo zelo pripomoglo k temu, da tretji svet je še vedno v podrejenem položaju v svetovni gospodarski strukturi. In tam so veliko uporabljali recimo Edwarda Saida in druge pač mislece, ki so pravzaprav povedali, da ne glede na to, kako se je mednarodno pravo spreminjalo, vedno so bili, je bil tretji svet nekdo drug, se pravi se ta otherness, ne? Se pravi, da so nekatere ljudi so se dajalo vedno na obrobje. In to jaz mislim, da je tudi zelo pomembna analiza, ki ima sicer svoje slabosti, pa podrobnosti o tem mogoče za drugič, ampak tukaj je tudi recimo izredno pomembno, kako se prepleta zgodovina, zgodovinska misel skozi stoletja, čeprav se recimo misel zelo spreminja, pa se hierarhije in način razmišljanja pravzaprav skozi stoletja ohranjajo, ki določene družbene skupine nenehno podreja. Se pravi, v evropskem kontekstu bi rekel mogoče samo še to, ker jaz se ukvarjam predvsem s poustvarjanjem hierarhij v kontekstu Evropske unije, in sicer na način, da pač Slovenci smo periferija Evrope in zelo pravzaprav me boli, da Evropska unija, za katero mislim, da njen obstoj je absolutno nujen in zelo pozitiven, pravzaprav na nek način poustvarja to, da je periferija Evrope ostaja periferija. Se pravi, jaz se predvsem s tem vprašanjem ukvarjam, kako zakonodaja evropska, se pravi, kako način, kako pravniki razmišljamo o pravu pripomore k tem, da periferne regije pač ostajajo periferne regije, regije centra pa pač so regije, kjer se bogatstvo še naprej koncentrira. Tako da, jaz mislim, da je tukaj veliko prostora za interdisciplinarno analizo, se pravi, zgodovina, pravo se prepletata. Mogoče bi pa za na konc bi dodal samo še to, da, kar je zelo pomembno, recimo Foucault, ko govorimo o multidisciplinarnosti, interdisciplinarnosti in tako naprej, recimo Foucault, pa ne glede na to, se strinjate z njim ali ne, pač je zelo zanimiv mislec, po drugi strani ima pa tako eno zelo enostavno sliko o tem, kaj pravzaprav je pravo. Ne? Ker v bistvu pravniki se izredno ukvarjamo s tem, kaj je pravna znanost. Ne? Je ogromno teorije v pravu, če pa beremo Foucaulta, pa pravzaprav se nam pravnikom zdi, kot da je mogoče še
ima idejo pravo kot študent prvega letnika na pravne fakultete, spravo na zelo bazični ravni. In tukaj se mi zdi zelo pomembno, da če prihajamo iz različnih disciplin, da pravzaprav poznamo ta trenja, ne samo na svojem področju, ampak tudi na področju druge discipline, v katero vstopamo. Temu je bil tudi mečkan namenjen tisto moje vprašanje dopoldne. Drugače pa zaključil sem to, se pravi, moje raziskave so predvsem to, kako smo pravniki del problema in ne rešitve, kot sem že prej rekel. Zgodovina mi pri tem zelo pomaga, zgodovinske metode, in se veselim še sodelovanja naprej. Najlepša hvala. Ja, hvala za to predavanje, bom takoj prepustil občinstvu. Jaz imam za vse tri vprašanja ali pa še nikoli, recimo, dodatno premislek. Prvo, Rusija je podpisala konvencijo, tudi objavila leta 50, ne? Stalin je umrl leta 53. Po podatki, ki jih imamo, ki so, tako rečem, zgodovinsko preverjeno, nepreverjeni, so bili zadnji brez procesa eliminirani, pobiti v Sloveniji leta 52. To se pravi, da je država, takratna država, čeprav je leta 50 podpisala konvencijo, še vedno načrtno kršila svojo zakonodajo in konvencijo. Ja, zdaj, če tako... To je bila državljanska vojna, ne? Zdaj smo pri tem problemu. Ja, leta 50 ni bilo državljanske vojne. Ja, mislim državljanska vojna. To je bilo v bistvu stvar interne narave, to ni bil mednarodni spopad, ne? Ampak takrat je bila država, ki se je imenovala socialistična Jugoslavija, ne? Ki leta 48-49 ni hotela podpisati deklaracijo o človekovih pravicah in jo tudi nikoli ni podpisala, je sprejela leta 50 deklaracijo in hkrati imela še vedno skrita taborišča in do leta 52 eliminirala, eksekutirala ljudi brez procesa in tako naprej. Ne. Se pravi, to je nek podatek, o katerem recimo danes v Sloveniji ne govorimo. Tako kot ne govorimo, da slovensko pravosodje še vedno uporablja zakonodajo, avnojsko zakonodajo leta 43-44 in se tega, se temu ne odreče, brezsramno to uporablja. Ne? Tako da tukaj se mi zdi, da bi pravzaprav ena ta analiza slovenskega prostora bila, tako rečem, tisti fakti bruti. Ne? Sam to sem hvala. Razumem, ne, vse se strinjam z vašim stališčem, ne, ampak to je problem ne samo slovenskega, ne, kot vsaj, kar se tiče recimo, ne, to je problem splošen problem v svetu danes, ne. Seveda se mi bolj osredotočamo na to, kaj se dogaja pri nas in kako rešiti Slovenijo in potem še kako rešiti svet. Ne. Ampak zato so potem nastali tudi protokoli leta 77, ker je bilo ugotovljeno, da dejansko večina vojn ni bila mednarodnih, več in je bilo treba urediti, v bistvu, ampak to je vse, ne, post festum, bomo rekli. Ne. Tako da je pa res, ja, da se mora v bistvu družba soočiti s to situacijo. Ne. Zdaj bi se pa dotaknil Alešovega teksta. Aleš, hvala lepa. Pa pravzaprav tudi Damjan vašega, v bistvu govorite o nerazumevanju. Zdaj tukaj jaz to nerazumevanje ločem od tistih, ki razumejo in od tistih, ki lansirajo nerazumevanje. Namreč, ko govorimo o Zahodni Evropi, na srečo ima kar nekaj znancev, ki ne razumejo nas, ker pač živijo v enem svetu, recimo, splošnega zavedanja, splošnih informacij. Ko pa se pogovarjam z ljudmi, ki imajo, recimo, več razumevanja, pa pravzaprav vidim eno zelo prefinjeno igro. Zdaj, zakaj so bili, recimo, naši nekdani totalitarni, predstavniki totalitarnega režima v Evropi sprejeti kot potrebni demokrati, je čisto logično vprašanje. Pač Evropa, ki se je širila, ki je rabila svoje trge, je potrebovala zanesljive, ubogljive
prilagodljive demokrate. In jih je najdlo v teh. Tako da tisti del Evrope, predvsem tega poslovnega dela, točno ve, kaj pri nas je, kaj pri nas ni, oziroma na Češkem, Madžarskem, v Sloveniji, na Hrvaškem in Srbiji in tako naprej. To se pravi, da tista politika, ki razume, kako delujejo družbeni sistemi, točno ve, kako in kaj. Hkrati pa potrebuje nerazumevanje ljudi, zato da lahko svoje razumevanje lansira v nek določen prostor. Zdaj, kot sem rekel, ali je to za Slovenijo, ali je to Romunija, ali je to Madžarska, Poljska, Češka, zato imamo nič koliko primerov. In zanimivo je, ne, da, kakor vem, Miha Brejc je za našo konferenco v Vigoni naredil en referat lobistov, ki delujejo v Evropski, v Bruslu. In mislim, da je ena številka 72.000. Se pravi, v nekaterih centrih se zelo dobro zbirajo informacije in tudi analizirajo. To se pravi, da tisti, ki sledijo enim svojim zelo, recimo temu, specifičnim interesom, recimo, ali je to neka politična, kapitalna linija, točno vejo, kako se ta igra pelje. In to igro znajo tudi zelo dobro peljati preko medijev, preko takih in drugačnih pisateljev, novinarjev, ki so tudi prilagodljivi. Ne? Zato ga tudi pravim Brexit. Kaj je za Brexitom? Bom dal drugo vprašanje. Kdo vse si želi destabilizacijo Evrope kot močnega, kako bi rekel, močne skupnosti držav? Tukaj je več, ki kar stojijo v vrsti, da bi bila Evropa čim bolj šibka. In Brexit, recimo, je en tak dober način, kako ti spodkupuješ eno stabilnost, neko veliko moč. In da to nekako potrdim, pred leti mi je končno, po tem, ko že, je bil že 4 leta upokojen diplomat, mi je ta gospod, tega je zdaj 2-3 leta nazaj, v enem pogovoru, enkrat na leto se srečamo, priznal, ja, Tomaš, se imaš prav, oziroma si imel prav, ampak jaz tega ti nisem mogel povedati. Ne? Kar se pa tiče tega stika krščanskih, se pravi, srečanja sveta, leta 2008 sem imel en tak sestanek z Gajdarjem, pred smrtjo. Nekdanjim premijerjem, za katerega se še vedno ne ve, zakaj in kako je umrl. Bil je, ba je, da je bil podobno zastrupljen kot ta ukrajinski predsednik. Ja. In namen tega srečanja je bil, da se poveže pravoslavno in katoliško občestvo. In dejstvo je, da kako se iščejo te skupni zavezniki, je zelo zanimivo. To se ne dogaja enostavno, da en pokliče v Vatikan pa reče, a bi se srečal, ampak se dogaja preko različnih poti, kjer se vse pravzaprav prikrije. In to nerazumevanje je pravzaprav prikrito razumevanje interesov. Tako to vidim. Pa ne vem, zdaj. Yes. No, pač jaz bom odgovoril tisto vprašanje, ki se mi zdi, da je bilo bolj name usmerjeno. Ja, mislim, prvo kot prvo, absolutno imate prav. V Bruslju mislim, da je največ lobistov na svetu, več kot v Washingtonu celo, število je ogromno. In ko govorite o nerazumevanju, imate enako prav probleme, recimo v evropskem pravu je problem, da je pravo tako kompleksno. Evropsko pravo je tako zakomplicirano, evropski trg sam je strahotno kompleksen, tako da so stvari pravzaprav še nam pravnikom pogosto težko jasne, kaj še le ne pravnikom. In seveda s tem se da nedvomno manipulirati. Ne? To je nedvomno, poleg tega, da se tudi poustvarja moč, pravzaprav poustvarja obstoječa porazdelitev moči in bogatstva Evropski uniji, se pravzaprav zaradi te kompleksnosti poustvarja.
Zaradi tega, ker samo tisti, ki imajo dostop, pač samo tisti, ki imajo dobro plačene lobiste, tisti, ki imajo dostop do najboljših odvetniških pisarjev in tako naprej, pravzaprav lahko igrajo s sistemom, tisti, ki pa ne, pa pravzaprav ne. Ne. Tako da veliko krat se mi zdi, recimo, da v Sloveniji sploh ne vemo, ko se sprejema neka zakonodaja ali pa spreminja neka uredba ali kakorkoli, kako nas sploh lahko zadane, čeprav ima to za nas dramatične posledice. Ne? Recimo mi se ukvarjamo bolj, kaj se v parlamentu dogaja, pa še to bolj tako bolj površno. Ne? Tako da jaz mislim, da ta kompleksnost prava je sama po sebi izreden problem in pravzaprav faktor pri poustvarjanju obstoječih hierarhij. Seveda so pa potem, glede Brexita, so bilo pa tukaj še drugi interesi, zraven interesov Rusije, Združenih držav in tako naprej, in pravzaprav tega ozadja še niti točno ne poznamo. Dejstvo pa je, jaz sem prepričan v to, da smo pravniki pri tem odigrali zelo negativno vlogo, predvsem zato, ker se pravi, kot sem že prej rekel, imamo pravniki neko premočrtno sliko Evropske unije, se pravi, kako je vedno večja integracija ali vedno manjša integracija, vedno več suverenosti ali manj suverenosti in potem to prebivalstvo prevzame. Niti pa pravniki pač ne znajo artikulirati Evropske unije v smislu, oziroma to je moje delo, pravzaprav jaz pravim reartikulirati Evropsko unijo v smislu neke hierarhične strukture, pravno-ekonomske strukture in če razumem Evropsko unijo na ta način, kot ga pravzaprav jaz predlagam, postane jasno, da je Združeno kraljestvo izredno privilegirano v evropski pravni strukturi in nima popolnoma nobenega interesa, da bi to strukturo zapustilo. Ne. Ampak če se pa ukvarjamo samo s tem, kako imajo države neke kompetence ali imajo več kompetenc v tej kompleksni strukturi, pa izgleda, da bi pravzaprav Združeno kraljestvo bilo na boljšem, da bi zapustilo Evropsko unijo, ker bi imelo več suverenih kompetenc. Ne. Ampak to pravzaprav nima pravzaprav nobene veze z realnostjo. Ne. Združeno kraljestvo je izredno hierarhično privilegirano, pravzaprav na vsakem področju družbenega življenja, ampak pravniki smo tisti, ki pravzaprav nismo znali tega predstaviti prebivalstvu, da bi pravzaprav to razumeli. Tako da jaz vidim veliko odgovornosti na naši stroki, no, zato stalno podarjam, da smo pravniki del problema, kot recimo v tistem plašču, ko sem govoril, ne, da samo čisto na kratko pozamem. Se pravi, takrat so se dogajale, do začetku leta 2000, pa tudi v 90-ih, se je strašne spremembe v slovenski družbi, ogromno prerazdelitev bogatstva in tako naprej, ukvarjamo se pa z ukradenimi plašči, ne, to sem hotel pravzaprav povedati. Ne v bistvu samo zato, da mehne ribe iščemo, ampak zaradi tega, ker enostavno ne znamo analitično zagrabiti problemov. Enostavno nimamo analitičnih prijemov. Ne? In tukaj v bistvu jaz mislim, da je zgodovina tudi zelo pomembna, zaradi tega, ker to je v bistvu, to je v bistvu vse povezano z antikonceptualistično miselnostjo pravzaprav v pravu. Se pa pravniki smo obsedeni s koncepti in mislimo, da koncepti rešujejo družbene težave, v bistvu pa pripomorejo k njim. In jaz mislim, da se pravim, zgodovinska metoda, odkje so koncepti pravzaprav nastali, zakaj so nastali, zakaj mislimo, da so naravni, če so pravzaprav skonstruirani, bili v nekem konkretnem trenutku v času, v preteklosti. Tako da jaz mislim, da če razmišljamo o pravo in družbenih sprememb, za moje pojme res zgodovina bistvena. No, gotovo se moč strinjati s tem, da obstaja določen verjetno relativno ozek od ljudi, ki razumejo pa se delajo, da ne razumejo, ampak še vedno sem pač prepričan, da mora obstajati neka podlaga za nerazumevanje večine ne? In ta podlaga je pač v različnih zgodovinskih izkušnjah oziroma v odsotnosti teh, ne? Ki pa se jih da seveda potem tudi instrumentalizirati. Zdaj, kar se pa tiče tega srečanja med papežem in patriarhom, pa mislim, da potem vsaj na najvišji ravni je bila zadeva relativno preprosta, ker papež, kot kaže, pač teh stvari dejansko ne pozna, ne razume dobro in osebno pač mislim, da seveda sta tudi prejšnja papeža, kdo si želela dialoga s pravoslavno cerkvijo, vendar ne bi pristala na tako scenerijo, on je pa se dejansko prodal za eno fotografijo v zgodovinskih učbenikih, ki bo sicer res prišla v zgodovinski učbenik, ampak to je tudi vse. Ne,
In kdo mu je pač to predstavo, poglej, prišel boš v zgodovinski učbenik, pa še eno seveda ta fikcija, ki je popolnoma nezgodovinska, ne, da gre za prvo srečanje po tisoč letih, ki so potem tudi nekateri naši teologi prevzeli, je pa drugi element. Ne, ker tu seveda ni moglo biti srečanje po tisoč letih, ker pri tisoč leti nobenega moskovskega patriarha še nikjer ni bilo. In to, če že, potem je to zgodovinsko srečanje bilo že leta 1964, in zdaj pač Frančišek, ki ima rad rekorde, bi tudi tu rad bil prvi, ampak žal tu ni mogel biti prvi. Ampak tega on ne ve. Gospod Kuko, se čist kratek komentar bi prosil. Pred dnevi je bil dan top 10 pravnikov, najbolj, da ste slovenski pravnik. Nam je bila recimo zame frapantna informacija vašega kolega, mislim, da se piše Šepec. Šepec se meni da piše. Profesor na Mariborski pravni fakulteti je v vsem veličastnem vzdušju povedal kolego, ja, veste, je rekel, sej, naša veda ni znanost. Zato ne moremo nikoli pošteno in pravično razložiti nekomu, zakaj gre. A mi lahko to pokomentirate? Da sreča na 10 največjih slovenskih prav. Ja, torej, tega kolega ne poznam, tako da to mogoče nekaj ne, ja, pove o tem, kaj je deset najbolj, kaj je kaj štipravnik? Ja, v Sloveniji imamo 10 najboljših pravnikov vsako leto. Vplivnih. Aha, aha, no, okay. Ta njegova izjava, sem jo dobro slišal, sem jo zdaj povedal, tako kot sem jo slišal. Pravilno, točno in pravično, mislim, da je tako povedal. Ne znamo, ker nismo eksaktna vedna. No. Ali je to sodilo na ta, to srečanje ali ne? Zdaj pa vas vprašam, da ste rekel, da ste del problema, ne pa delališ. Pravnik. Ja, no, tako bom rekel. Bom pač obrazložil tako, kot jaz te zadeve razumem. Skratka, veste, Oliver Wendell Holmes je rekel, law is not a science, but a very, very well-known profession. Se pravi, pravo je, pravzaprav je neka profesija, ampak jaz mislim, da je pač tudi znano, zatem to nedvomno, no? Se pravi, jaz se veliko s teorijo prava ukvarjam in to je, moram priznati, ena veda pravna, ki ima unikatne analitične prijeme in metode, tako da jaz pravzaprav bi rekel, da je to pomembna pravna znanost, da je pomembna vrsta znanosti, bi pa rekel to, sprav, teorij pravičnosti je več in pravniki se ne strinjamo glede tega, katera je boljša, katera ni. Mislim, da naša dolžnost je, da ljudem predočimo, kaj je prav in kaj ne, po bodi si eni ali drugi teoriji. Dejstvo pa je, da je pravo polno paradoksov, tako kot je družba na splošno. Se pravi, v pravu obstaja nek strukturen konflikt, ki ga pravniki rešujemo na tak, bom rekel, ko bi rekel, na kazuističen način, se pravi, zato tudi pravo kazuistično, da iščemo rešitve v konkretnih situacijah in ne abstraktno. Tako da, samo v tem smislu bi se mogoče strinjal s tem kolegom, ki ga pravzaprav ne poznam, absolutno pa se ne strinjam s tem, kako ste rekli, da ne moremo razložiti, ali kako... Ne moremo nikoli definirati, kaj je pravično in pravilno. Uh-huh. Kaj ne rečem, pravniki se nikoli ne strinjamo med sabo, to je dejstvo. Ne? Zato, ker, kot sem že rekel, to je strukturni paradoks, ki ga ne moremo odpraviti, življenje je konfliktno, to je o tem je govoril že Hegel. Je pa res, da imamo pravniki pravzaprav neko unikatno dolžnost v družbi, da predočimo ljudem, kaj je pravo in pravilno v skladu s tem, kako mi to razumemo. Res pa je, da to niso neke resnice, ki bi trajale za večno. Hvala. Jaz bi imel dve vprašanje, pa eno dopolnitev. Najprej pri zanimivem tekstu Urške Pe, tam je ena netočnost in to je, da je Hitlerjeva vlada spoštovala konvencijo vojnih ujetnikih, kar zadeva Jugoslavijo, prvih 14 dni. Za kraljeve vojake, ki so bili predani po kapitulaciji, imela pač vojaška taborišča, v katerih so držali.
ampak za unih 14 dni, za ostale oblike rezistence ne. Moje vprašanje je bilo pa tole. Prej smo imeli intervencijo, Tomažak se je sprašval o slabi vesti, sankcija, karkoli za nespoštovanje konvencije o vojnih ujetnikih. Kraljeva Jugoslavija je bila podpisnik konvencije o vojnih ujetnikih. Angleška država oziroma vojska predala vojne ujetnike Titovi Jugoslaviji, ki se očitno ni držala več konvencije, ki jo je Jugoslavija podpisala, ampak za me bi bilo tole vprašanje, a je angleška vlada, druga stran, torej kdaj kadarkoli protestirala pri jugoslovanski zaradi tega, ker je ta kršila Haško konvencijo glede vojnih ujetnikov. Če mi zna kdo slučajno o tem. Pa bi pa više za Aleša Mavra, s kater, ki ga vedno z največjim veseljem poslušam njegove argumentacije, se skoraj z vsem strinjam, pa mislim, ne strinjam, sprejemam, tudi če se ne, ampak zdaj imam pa en polemičen pomislek. Se pravi, zgodba o Frančišku papežu sprejemam. Zgodba o stereotipu zahodnjakov, ki vidijo v Putinu, ne vem kaj veliko, je bilo nekaj podobnega, kakor zahodnjaki, ki so videli v Titu, bistveno preveč. Ampak ne, bi rekel, me bi pa zanimali argumenti, a so to tudi pri tem mali stereotipi, o Putinovem, bi rekel, teza, da pa Putin ne podpira cerkve in pravoslavja, se mi zdi pa vprašljiva. Pa, tako bi rekel, dam enih štiri zglede. Najprej manifestativna ravna. Putin se vedno rad križa, gre vedno rad v cerkvo. To je ena. Druga, pravosodna, zaradi Pussy Riot, ki so pač se šle blasfemijo, je pač sprožil aparat. Tretja je njegov predhodnik in mentor. Jelcin je naredil tisto veliko dejanje, ne, ko je podrto cerkev Kristusa Rešitelja, ker je Stalin dal bazen zgraditi, podrl bazen pa nazaj cerkev postavil, pa so se v zahvalo še njega pokopali tam. In četrta ima pa čisto osebno. Ko sem v eni izmed reportaži v Rusiji se pogovarjal, sem dobil enega ruskega pravoslavnega duhovnika, pa sem ga vprašal o čečenski vojni, drugi, ne. Čečenski vojni, zaradi katere Putin sploh postal tako popularen, ker je bil tam dominanten. Pa mi je zanimalo, to sem rekel, pa imate kaj težav z ruskimi vojaki, ne, ki so se tam borili, pa za razločinov, ki so jih naredili, ne. Pa on rekel, ne, sej mi razložimo, da to ni naš hudba. Hočem reči, poanta, ki jo jaz vidim, je, da je politika Putina do pravoslavne cerkve na nek način sledi politike starih carjev. Da uporabljajo pravoslavno cerkev kot svojega podpornika in ta je seja, kljub vsemu, bistveno bolj drugačna, kot recimo katoliška, ki ima v sebi več odprtosti pa zahtev za vse mogoče pravice. A ne? In v tem se mi pa zdi, da gre za precejšno simbiozo. Da ta simbioza ni, Putinova drža ni usmerjena v resnici, jaz saj ne vidim, ne, da bi bila kje posebej proti pravoslavni cerkvi, ampak celo, ko sta si podpornika med seboj. Tudi za kakšnim upeljavo, kakšnega verouka in podobno. Hvala lepa za vprašanje, tudi za ta pogovor. Mislim, da je podatek, ki mi priznam, ni bil znan, je pa tudi res, da mogoče sem se narobe izrazila v tem, da konvencija ni bila upoštevana, zdaj ne moramo reči, da v celoti ni bila upoštevana. Prav gotovi so bili členi, ki jih je vsaka država do določene mere upoštevala, ampak to je spet primer od primera, kot je prej kolega povedal, pač z analizo primera, s tem sem se jaz recimo ukvarjala na primeru enega taborišča v drugi svetovni vojni pri Ljubljani. In sem šla v bistvu ne v celotno konvencijo, ampak določene člene in tako naprej. Ne, jaz sem tudi mislil, pogovarjanje ujetnikov, ki je definitivna stvar. Ja. Kar se tiče, tudi se nisem, in mi je žal, da kolega Bajca nekaj, on se je s tem veliko bolj ukvarjal kot jaz, nisem se toliko ukvarjala z vprašanjem, ali so potem angloameriške oblasti v bistvu protestirale pri jugoslovanski vladi zaradi situacije, ki se je zgodila s temi ujetniki, ki so bili potem likvidirani. Po mojem splošnem poznavanju, in je to samo moja presoja, kaj se jaz mislim, po moje niso, tudi zaradi nasplošno okoliščin, v katerih so oni predali te ujetnike, ne, ker so se verjetno po eni strani zavedali, kakšna bo usoda teh ljudi. Ne. Potem bi lahko jugoslovanska vlada po drugi strani rekla, ja, se ste vedeli, kam jih peljeste. Ne.
recimo, kam bi ta spor recimo lahko peljal. Ne? Vem pa, da recimo jaz sem se veliko bolj ukvarjal z italijanskimi ujetniki v Jugoslaviji po vojni, predvsem z enim delom teh ujetnikov, ki so bili deportirani iz območja Trsta. So v tem primeru protestirali predvsem zaradi razmer v taborišču, ker so se ukvarjali s tem taboriščem v Borovnici pri Ljubljani, ne, pri Vrhniki. So protestirali, da naj se uskladijo v bistvu razmere v skladu s konvencijo zaščiti vojnih ujetnikov, kar pa seveda je imelo učinek, pa ne, jugoslovanska vlada je ves čas trdila, da konvencijo spoštuje. Tudi je res, da jugoslovanska vlada tedaj še takoj po vojni še ni bila neposredna, v bistvu še ni bila neposredni dedič te konvencije, ki je bila ratificirana v času predvojno. Tako da v bistvu je bilo na nek način treba razjasniti tudi položaj, ali bo jugoslovanska vlada sploh spoštovala, oziroma je zavezana sploh k temu, da spoštuje to konvencijo ali ne, ker je v bistvu šlo za novo državno tvorbo, bomo tako rekli. Ne. Tako da je cel kup nekih nejasnosti in v bistvu konfuznega obdobja po vojni. Tako da je pa v bistvu angloameriška vlada, ta angloameriška in ameriška vlada v bistvu v odnosu do Jugoslavije vedno ravnale preudarno, predvsem iz strahu, da se ne bi Jugoslavija potem preveč obrnila in navezala na Sovjetsko zvezo, kar se je, ampak vseeno ne toliko, koliko. V bistvu niso želeli odriniti jugoslovansko vlado, tako da v marsičem, kjer bi lahko in ko bi lahko protestirali, v bistvu niso. Ne. Kako je tam odpovedala ta? Ja, od konvencija, ko jaz upam, da je bilo čisto jasno iz mojega referata, da je itak odpovedala na polni črti, ne? Kar kaže v bistvu civilne žrtve vojne. Nisem se ukvarjala toliko s tem vprašanjem. Ne? Ja, pa recimo se še danes kaže vsa ta dediščina druge svetovne vojne, tudi recimo preprosto v recimo poimenovanju taborišč, ki danes se zelo, zelo, zelo izogibajo uporabe izraza koncentracijsko taborišče, prav zaradi situacije v času druge svetovne vojne, čeprav niso nacisti izumili koncentracijskih taborišč, ne? Koncentracijska taborišča so obstajala že dosti pred tem, ne? Ampak je v bistvu dobilo neko nek renome na ta način, da v bistvu se praktično ta izraz ne uporablja tudi v primerih, ko bi lahko, in to je v bistvu so ta bolišča, ki so bila v 20-ih letih na balkanskih vojnah, prav gotovo eden izmed tipičnih primerov, kjer bi se lahko govorilo o tem. Zdaj drugo vprašanje je, kaj sploh je koncentracijsko taborišče, ne? Kar je v bistvu po svojem imenu je samo taborišče, kjer je skoncentrirano veliko število ljudi. Ne? Ni to taborišče, uničevalno taborišče, in tako naprej, tako da... Sem na medklic to šentviško taborišče, ne? Tako leta 45 so na začetku Anštancos, bom rekla, imenovali koncentracijsko taborišče, pa ne nasprotniki. Po vojni se je v bistvu potem, zato ker je šele po vojni dejansko prišlo v javnost, kaj se je dogajalo v nacističnih taboriščih. In takrat se je kar nekrat pojavil strah, pač, ker bi potem povezovali v bistvu ta dva režima, ne, na ta način. Ja, no, hvala, Bernard, za zelo zanimivo izhodišče. Torej, prvo moram seveda priznati, da ne izključujem možnosti, da je moj pogled na Putina stereotip in izhaja pač iz življenjske izkušnje učiteljskega otroka v poznem socializmu, ki si predstavlja pogled nekega partijskega aparatčika na religijo kot družbeni in siceršnji pojav in ne more uskladiti te javno izražene podpore pravoslavne cerkve z nekimi osebnimi občutki. Tako da jaz nikoli, mislim, da ni izvenilo tako, kot da Putin ne podpira pravoslavne cerkve, ampak jaz decidiramo pa trdim, da jo izrablja in zlorablja za fasado in da seveda je prišla Ruska pravoslavna cerkev, čeprav je tudi sedaj nastala ukrajinska
cerkev na zelo podobni poti, to moram tudi reči, sicer kljub vsej svoji ukrajinofiliji. Ampak tu je pač neka asimetrija, ki po mojem mnenju za neko cerkev ni ustrezna in se bo slej ko prej vrnila kot bumerang, kot se je na vse zadnje vrnila tudi v carski Rusi, nekje pravzaprav cerkev delovala kot podaljšana roka države, zlasti od reform Petra Velikega in to se je definitivno vrnilo kot bumerang. Se pa popolnoma strinjam, da Putin sledi temu carističnemu vzorcu s tem, da seveda ta caristični režim je bil izvorno konzervativni, Putinov pa to ni. Putinov je nacional bolševiški v svojem temelju, kar predpostavlja neki čisto drugačen odnos do cerkve kot take. Sicer pa sem, če si že omenil Pusje raje, takrat sem napisal eno kolumno z naslovom Brežnjev brani devico Marijo in to je približno tudi moj pogled na Putinovo apologijo pravoslavja. In moram reči, da mi gre zelo na živce, kot kakri tudi katoliški duhovniki za veliko noč. Vsi sladki pripovedujejo o tem, kako se je ruski predsednik pri velikonočni liturgiji prekrižal. V redu. Če ni več nadaljevanja razprave, bi potegnil en zaključek. Vsebinskem vidiku se mi zdi prav, kako bi rekel, da smo prišli celo do enega uvida, zdaj, če ne boste potrdili ali ne, ampak z vidika te kontemporalnosti očitno je konec druge svetovne vojne en mejnik, ena zareza, ne glede na katero, kaj? Ne vem, smo se kaj ravno to, ne me prekinje. Ker imam nekaj pomembnega zapovedati, ne? Mislim, namreč, pogledajte, ne, če bi bil naš simpozij recimo 15 let od tega, bi govorili o prelomnici padec Berlinskega zidu in tako naprej. Smo imeli to kot zgodovinsko zarezo. Danes o tem meni se zdi, da ni govoril nišče. Vsi ste po svojih referatih več ali manj. To leto 45, bodi se, da se gre recimo za problem pričevanja, bodi si, da se gre za celana, ne? Bodi si, da se gre za primerjavo nacistične in komunistične svetovne terminologije, ne? Za usodo, recimo, celo upornikov po drugi svetovni vojni, do seveda tega, kar smo v zadnjem delu poslušali, ne? Je to zareza. Tudi mi smo imeli konferenco v Italiji, ne? Ki je imela v podnaslovu 100 let od velike vojne, in moram reči, da smo bili vsi trije, smo potem, ko smo se vozili nazaj, malo zmajevali z glavo, da to pa ni nekaj, kar aktualizira dovolj današnjo pozicijo. In ne, torej zdaj, ko govorimo o kontemporalnosti, očitno se leta 45 dogodi nekaj, kar določa tudi, kako bi rekel, potek, ki smo mu danes priča, da so tu neke konstelacije, neke bom rekel, sile moči, a ne, ki opredeljujejo različne horizonte naše človeške izkušnje, od individualne do družbene. Torej to nekako bi lahko strnil, a ne, da je to nek izziv. Zdaj, kar se tiče pa vprašanja metode znanosti, ne, ki je bilo tudi večkrat sproženo, torej tudi to zadnje vprašanje, ne, torej, to je seveda precej staro vprašanje, ki zadeva pravzaprav v temelj filozofijo. Tam, kjer pravzaprav se ta humanistična vednost v filozofiji poraja. In recimo, če boste odprli Nikomahovo etiko, imate na prvih straneh, pove Aristotel, ki ga imamo za osnovatelja znanstvenega pogleda na svet, pravi, jaz te zadeve, ki jih obravnavam etiki, ne moram obravnavati na znanstven način, tako kot obravnavam zadeve v metafiziki. Zato, ker etika, pravi, imam opraviti situacijami. In zato
jaz ne potrebujem, ne potrebujem znanosti, ampak potrebujem to, čemer sem prej ob tisti Tizianovi sliki izpostavil kot prudencija. Obstaja tudi izraz jurisprudencija, ki je v latinskem svetu pomenil pravno znanost. To se pravi uvideumnost, razumnost. Kako naj si to razlagal? Recimo, če vzamemo pozicijo vladarja, bo napisal Aristotel v Nikomahovi etiki, pravi, vladar ne more biti znanstvenik. Zakaj? Ker ima opraviti situacijo. Recimo, ali ne se loti vojne s Perzijo ali ne. Zato mu ni dovolj znanost, ampak rabi uvid, rabi razsodnost, kaj bo napravil. Ne? Zdaj imamo mi tudi danes zahteva po strokovni vladi. Ne, smo imeli prejšnjo vlado, ko smo imeli odlikovanega pravnega strokovnjaka, ki, vsaj tako kot so mediji pisali, je bil precej kiksov, kar se tiče, kako bi rekel, spoštovanja pravne države in to zdaj, če verjamemo o tem polemikam, ampak tu pravzaprav se ni obnesel ravno najboljše, oziroma se je celo, se mi zdi, zavrtel v neko past glede tega, kaj je spostavil moralo in etiko kot načelo svojega delovanja, ki pa seveda je bilo zelo težko v danih razmerah ohraniti. Oziroma bi bilo potrebno ravnanje, ki to potrjuje. Torej, tu smo zdaj pred tem, kako obravnavamo Sokrata. Sokrat pride pred atensko sodišče, on je znanstvenik, pravi, a vi boste mene sodili, kaj pa vi veste, kaj je resnica, ste kdaj preučevali resnico. Nietzsche pravi, s tem je Sokrat pokvaril Grčijo. Torej, je bilo konc z vsem, ko ta pride in pravi, stališča znanosti, kaj je resnica. Torej, tu moramo biti zelo pozorni in to sem hotel uvodoma povedati, da humanistična vednost, ključno z pravno vednostjo, je zmeraj vrednostno določena. In zaradi tega ne more biti znanost, ker imamo zmeraj opraviti z vrednostno. Tako da to, recimo, zdaj, to vprašanje, ki je zelo tehno, zdaj recimo, ker je bil omenjen Foucault, torej jaz se trudim, da mojim študentom zmeraj dam še kaj literature, recimo, kot je pravna literatura, podobno, da korigiram, recimo, tako stališče, kot je Foucault. Recimo, ker mene so ta stališča v konkretnem primeru, recimo, ko je potekala ta balkanska oziroma jugoslovanska vojna, takrat, ko ti predsodki glede držav bivšega socializma so se prvič pokazali v zelo hudi luči, namreč kakšne interpretacije in kakšen odnos je ta vojna bila deležna od intelektualcev, ki so razglašeni teorijo diskurza, teorijo dialoga. In torej, ko sem to malo spremljal, sem jaz to, kako bi rekel, samodejno se mi je to odmakalo, ker pravzaprav sem ugotovil, da vse to ne pomaga, kako zdaj zajeti konkretne neke okoličine, ampak ne konkretne tako v smislu neke objektivnosti, ampak te vrednostnega stališča. Torej, posebej se mi je pa to potem izkazalo, ko se je zgodila vojna v Iraku, ko so prominentni zahodnoevropski intelektualci nastopili in nikogar niso vzhoda Evrope povabili. Tudi Žižka niso zraven povabili, ampak so sami naredili zarezo, torej, da so oni pravi nosilci, ki vejo in kaj bo Evropa in tako naprej. To potem, ko sem te zadeve še osebno slušal v Berlinu, je bila zadeva zame tu zelo problematična in mislim, da moramo se truditi pravzaprav, da znotraj problemov samih najdemo metodo. Recimo zdaj, če obstaja
en seznam, ne, recimo načinov, kako se je propagandiral socializem in komunizem. Ne, mi lahko naredimo eno enciklopedijo, lahko naredimo en slovar, iz tega ven se pojavi problem metode, kako k temu pristopiti. Jaz, torej, kako bi rekel, se zauzemam, ne, da seveda zdaj lahko Foucault, lahko ne vem, drugi avtori prispevajo sicer, ampak mislim, da za današnji čas, če ga hočemo zajeti, da moramo prehajati k temu. Torej, to bi jaz zdaj povedal, zdaj, kar zadeva torej nadaljne, kako bi rekel, nadaljne postopke v zvezi z vašimi prispevki, za katere se vam zelo zahvaljujem in za vašo pripravljenost, seveda, da na ta način tudi spregovorite v pogledu konstitucije humanistične vednosti. Tu še ena zadeva, ki je bil omenjen konstruktivizem. Torej, jaz sam kot nekje dedič fenomenologije razlikujem med konstrukcijo in konstitucijo, kar verjetno ima recimo veliko pravzaprav veljavo, recimo, ko govorimo o teh problemih Evropa in to. Ne. Torej, iščemo nekaj, kar bi bilo konstruktivno. Če mi živimo v prepričanju, da je samo konstrukcija, pravzaprav karkoli, igra znaki ali pa ne vem, nek dogovor, ki velja ali pa ne, kot je bil zdaj recimo ta marakeški recimo dogovor, ki ne vem zakaj je sprožil take proteste, ko pravzaprav ničemer ne govorijo. Je ta konstitutivni moment, se mi zdi, nek, ki bi moral danes dobiti neko veljavo, neka zavezujočnost, ker drugače, a ne bomo tu verjetno ostali eden mimo drugega. No, to se vam vsem zahvaljujem. Zdaj, kako bi rekel, ti prispevki, kot smo se prej dogovarjali, bi bili objavljeni. Torej, bili bi objavljeni v reviji, ki verjetno je za tak interdisciplinaren pristop najbolj odprta in ga najbolj podpira. To je revija Anales, ne, ki jo je nekako spravil na pol in vzdrževal na poti kolega Darovec. Ne. Pri reviji deluje, kot sem rekel, tudi dr. Počka Lampe. In tako nekako okvirno je zdaj zmenjeno, da bi prispevke pripravili, recimo, da je rok 15. marec. Ne. Ker mora potem še skozi recenzenske postopke in to. Vmes bi pa verjetno vam dostavili tudi navodila za pisanje članka, ne, ki jih je treba, glede ne, da to, da je to visoko rangirana revija, jih je treba pač upoštevati. Zdaj, jaz bomo še sestavili skupaj z uredniki en dopis, a ne, ampak mislim, da bo, kako bi rekel, potem mogoče izpadla en zanimiv blok prispevkov. Torej, še enkrat hvala za vaše prispevke in upam tudi, da se bojo konference, a ne, v tem smislu nadaljevale.